Колко часа ще играеш кошерка? Две лети. За кай се подлучил? Играеш до текме? Ja. Kaj pravijo starši recimo, po končani tekmi? Ja, da igram v redu, pa da najbolj trdo delam na treningu. Pa jih ubogaš, uštevaš? Ja. Kaj pa trenerje? Kaj? Koliko ubogaš trenerje? Ja, veliko zahtevajo. Kaj recimo? Ja, kondicijski trening je obvezno. Kaj še imate pa kazni? Ja, 20 let. Pa nagrade? Prosim. Pa nagrade? Imate še nagrade? Ne. To je bilo iz Šoštanja vse. Vidimo se spet prihodnji teden. Predstavljamo tudi vas za košarka.si. Anže Blažič.